Danes vam ekskluzivno predstavljamo stavbno zemljišče v velikosti 1623 kvadratnih metrov. Do sem nas vodi pot po regionalni cesti Šentilj-Gornja Radgona, v le 10 minut oddaljeno naselje Žepovci. Torej bi lahko rekli, da se parcela nahaja nekje na sredini, med Mariborom in Mursko Soboto in je v neposredni bližini avstrijske meje. Parcela je ravna, sončna, pravokotne oblike in z vso komunalno ureditvijo ob parceli. Nahaja se v urbanem naselju individualnih hiš in ima odlično pozicijo, saj je kraj Apače z vso infrastrukturo oddaljen le 2 minuti vožnje. Če ste v iskanju parcele, da si prav v tem delu Slovenije ustvarite svoj novi dom, dobrodošli na ogled.